Kakšne bodo vaše kadrovske zahteve v pogajanjih z desno-sredinsko koalicijo? Ali si vi osebno želite postati zunanji minister? Bo vaša stranka zahtevala tudi mesto predsednika državnega zbora? Poglejte, v kadrovskih zadevah seveda mi nismo imeli danes prilike govoriti, ker mi šele vstopamo v pogajanja. Pričakujemo pa najmanj tisto, kar nam je bilo ponujeno strani gospoda Zorana Jankovića, in to lahko povem, gre za eno državnotvorno ministrstvo, potem eno ministrstvo delo ali zdravje in pa ustrezno število državnih sekretarjev. Kar se mene osebno tiče, jaz vam lahko še enkrat zagotovim, da najraje bi bil samo poslanec državnega zbora, vendar zavedam se, kakšna je politična situacija, zavedam se tudi, če bi stranka Desus vstopila v vlado, da bi verjetno težko ta vlada delovala, če ne bi predsednik stranke sodeloval. Jaz pa nimam nobene posebne želje, ne biti zunanji minister, ne minister za obrambo, ampak poglejte, to so zadeve, katero bo odločil izvršni odbor, če bomo pač prišli sploh do te točke.